Gospod Gerič, za začetek nam lahko opišete zadnje dogajanje na RTV-ju. Kaj je novega? Novega v bistvu ni veliko, še vedno je v veljavi vseh 15 odločb za celotno ekipo Panorame. Razlika je samo v tem, da so v tem času dve zaposleni novinarki, ki sta bili pri meni, premestili v informativni program. In da so mene včeraj povabili nazaj na delo. To seveda ne pomeni, da so odločbe odpravljene. Mi zahtevamo, da se te nezakonite odločbe odpravijo, ker so v nasprotju z delovnopravno zakonodajo in mislim, da gre tudi za zlorabo položaja pri sprejemanju teh odločb, zato sem tudi to zadevo naznanil na policijo. Vaše delo ostaja enako? Moje delo je ves čas enako. Jaz sem odgovorni urednik na polnem mandatu, imenovan v skladu z zakonom, imenovan v skladu z internimi akti in dokler me ne odstavijo, seveda upravljam funkcijo odgovornega urednika. To je seveda vodstvu po izdaji nezakonite odredbe postalo tudi jasno, zato so me včeraj tudi povabili nazaj na delo, ampak jaz trdim, da sem bil poslan na čakanje nezakonito, tako da jaz sem ves čas tudi v začetku januarja opravljal delo odgovornega urednika, podpisoval delovne naloge, podpisoval izhode novinarjem, podpisoval honorarje. Konec koncev sem tudi podpisal kot odgovorni urednik premestitev dveh zaposlenih iz mojega programa v drug program in opravil vlogo odgovornega urednika. In ravno to je tisto, kar tem, ki so začeli čistiti po javnem zavodu, ni jasno. Jaz sem odgovorni urednik ne glede na to, a me kdo mara ali me ne mara, jaz sem pač imenovan za odgovornega urednika in to delo bomo opravljali v dobro zaposlenih. Kako pa trenutno zgleda informativni program drugega programa? Informativnega programa drugega programa kot programa seveda ni več, zato ker so ukinili edino oddajo, ki smo jo delali. Delali smo vsak dan 25 minut programa, naredili smo 5000 minut na leto. In jaz trdim, da je bila ta oddaja ukinjena namerno samo zato, da se pač znebi določenih zaposlenih, ki niso po volji sedanjemu vodstvu in ki ne sodijo v krog tistih, ki so protestirali na pločniku pred pol leta. Kako pa vi kot zaposleni gledate na trenutno situacijo na vašem zavodu? Trenutna situacija ni dobra. Jaz mislim, da se, ko se enkrat začne takšno stalinistično čiščenje, ko se v bistvu čisti nekoga oziroma se ga odpušča, daje na čakanje, zato ker nisi naš, to ne vpliva dobro na nikogar. Vzdušje v hiši ni dobro. Jaz moram reči, da tudi tisti, ki recimo niso na naši strani od začetka, se s tem ne strinjajo. Ljudje ne marajo mrcvarjenja ljudi. Temu jaz pravim, da gre za mrcvarjenje. Ne gre za to, da bi bili mi del neke resne reorganizacije ali optimizacije delovnih procesov. Nekdo se je na vrhu pač odločil, da 15 novinarjev in urednikov od 2050 redno zaposlenih nima dela. Seveda sem prepričan, da od 2050 zaposlenih seveda za 15 ljudi na RTV-ju z lahkoto najdeš delo, saj gre za usposobljene novinarje, ki lahko delajo v kateremkoli programu na televiziji Slovenija in ves čas jim dopovedujemo, da mi nismo zaposleni na Panorami, mi smo zaposleni na televiziji Slovenija, kjer je sistemiziranih 500 delovnih mest novinarskih in seveda je dela dovolj za tiste, ki znajo delati. Če kdo to išče, a ne, delodajalec mora poiskati delo za zaposlene. Če pa delodajalec se odloči, da nekaterih zaposlenih ne mara, smo pa v bistvu v polju nekega revolucionarnega prava, kjer v bistvu delo za naše je, za koga drugega pa ni. Kako pa potem ocenjujete ugotovitve nekaterih, da na RTV-ju sedaj končno vlada svoboda? Mislim, če je to svoboda, potem smo, sej, ja veste, leta 45 so vsi mahali, da je tudi svoboda. In smo potem po 70-ih letih ugotovili, da svobode ni bilo. Mislim, da se zdaj tukaj na RTV-ju vzpostavlja režim, kjer v bistvu mi lahko čez celo stavbo napišemo svoboda, pa vsi vemo, da to svoboda ni. Če začneš izločati ljudi, ki mislijo drugače kot ti, če začneš iskati nekega nasprotno mislečega ali pa drugače mislečega novinarja in ga postavljati na čakanje, mu groziti z odpustitvijo, ga premeščati po hiši, potem to seveda ni svoboda. Jaz si ne predstavljam, da bi se temu rekla svoboda. Kaj pričakujete v prihodnje, kaj mislite, da se bo zgodilo oziroma kaj si želite vi? Torej, jaz upam, da bo to svoboda srečala pamet in da se bo začela do vseh zaposlenih obnašati enako, se pravi
jih tretirati kot redno zaposlene v javnem zavodu, da bodo poiskali za usposobljen kader, ki ima tako izobrazbo kot znanje ustrezno zaposlitev oziroma ustrezno delo in da bodo znotraj javnega zavoda našli prostor naši, pa vaši, pa rumeni, pa zeleni, ker to je bistvo javnega zavoda. Bistvo javnega zavoda je pluralnost, predstavljanje različnih pogledov, predstavljanje različnih mnenj in to je praktično največja komparativna prednost javnega zavoda RTV Slovenija oziroma bi morala biti. Če pa nekdo misli, da bo ta javni zavod zalit z betonom, bo pa seveda ta javni zavod postal neka granitna kocka, to je že bil v preteklosti 50 let, ampak ta granitna kocka bo nekomu priletela v glavo.